Živijo in dobrodošli spet v podkastu Po desnem pasu. Z vami sem Karin Planinšek in danes bo v bistvu nek poseben podcast, ker se nam v nedeljo približuje referendum o zakonu o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja oziroma je predčasno glasovanje nekako že poteka. Danes pa je zato z mano tudi posebni gost, dr. Federico Potočnik. Živijo. Živijo. Hvala, ker si si vzel čas, no, sva na ti, da sva tudi bolj sproščeno, pa konec koncev sva oba predstavnika mlade generacije, ne. Pa bova v bistvu kar začela s tem zakonom, pa potem šla še malo bolj splošen pogled na dogajanje v zdravstvu, ki je kar burno, milo rečeno, ne, pod to vlado. In zdaj, če se recimo dotakneva tega zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja. Zdaj, zdravniška stroka se je močno angažirala, se pravi, že pred samim referendumom, pa tudi zdaj v referendumski kampanji. Pojavili so se profili na socialnih omrežjih, zdravniki proti zakonu, veliko je tega angažmaja. In v bistvu poudarjate, da je zakon slab, da omogoča zlorabe. Zakaj tako pravite? Kaj točno je tako slabo? Ogromno je vidikov tega zakona, ki nam zdravnikov niso všeč. Prvi je ta moralni vidik, mi smo proti ubijanju. Mislim, v osnovi smo zdravniki zato, da ljudem pomagamo, da jim prinašamo zdravje in kar naenkrat ta vlada od nas zahteva, da ljudem prinašamo včasih zdravje, včasih pa tablete za umret. In to skrha odnos zaupanja, ki ga imamo pacienti in zdravniki. Ta odnos, kjer nam pacient vse zaupa, je s tem skrhan. Ker kar naenkrat nisem oseba, ki mu je tam zato, da mu pomagam, sem kar naenkrat oseba, ki mu lahko življenje tudi odvzame. Tako da to je vloga, ki je mi ne želimo prevzeti. To je ena stvar. Druga stvar, če odmislimo ta moralni vidik, ker nekateri ljudje ne delijo naših vrednot. Veliko so govorili, da je to kot referendum proti cerkvi, ki je proti evtanaziji. Ne. Tukaj vsi zdravniki smo proti, razen tistih 3 ali 4, ki niso prebrali zakona. Ampak gre za zakon, ki je združil praktično celo zdravništvo, vse zdravniške organizacije v to, da ta zakon zavrnemo. Zakaj pa zakon slab? Prvo zaradi tega, ker sili zdravnike v nekaj, česar ne želimo početi. Drugo zaradi tega, ker pušča odprta vrata za zlorabe. In če gledate sam zakon, je toliko mest, kjer se ve, da bo prišlo do sprememb v naslednjih letih. In tudi, če se komu zdi ta zakon v tej obliki še kolikor toliko sprejemljiv, v nekaj letih ta zakon se bo še bolj izrodil. Če ne drugega, lahko pogledamo v druge države, ki so bolj civilizirane od naše, ki so bolj zrele in tudi pri njih je prišlo do takih grdih sprememb. Tako da isto lahko pričakujemo pri nas. Ta zakon, takšen kot je, absolutno ni za sprejeti. Jaz sem v bistvu tudi zasledila, da naj bi to umiranje z evtanazijo niti ne bi bilo tako milostno, kot to pravijo zagovorniki evtanazije, a ne. Skozi se mi zdi, skozi to kampanjo se poudarja, ne, ljudje si zaslužijo neko odrešitev, trpijo. Potem sem pa slišala, da v bistvu smrt z evtanazijo lahko ponavadi traja do 6 ur ali celo do več dni. Zdaj, kako pa, a je to res tako? Ja, to je res. Prva stvar, ki mislim, da je velika laž v tej referendumski kampanji, je, da so pobudniki tega zakona in tisti, ki so za evtanazijo, uspeli v družbi ustvariti občutek, da gre za lajšanje trpljenja, ki ga prinaša evtanazija, in mi, ki smo proti temu zakonu, smo za trpljenje. To je nonsens, to je norost. Ampak uspelo jim je ljudem to na nek način prodati, tako da ko se z ljudmi pogovarjamo, veliko ljudi reče, ja, pa jaz ne želim trpeti. To se pravi, trpljenje enako, oziroma ne trpeti enako evtanazija. To ni res. Paliativna medicina je tako napredovala, da danes ni treba, da je trpljenje enako pač proti zakonu in ne trpeti enako za zakon. Ta enačba absolutno ne drži in jo moramo mi, ki smo proti, razložiti in završiti. Namreč je treba dati toliko več prostora paliativi. Zdaj, način, kako pride do te smrti, je lahko grd.
mislim, da je na Nizozemskem, v eni od teh držav, kjer se to dogaja, število neuspelih samomorov je skoraj 10%. In ko imaš človeka pred seboj, ker mora biti zdravnik tam zraven, ne? Mi nočemo biti zraven, ampak nas ta zakon sili v to, da sodelujemo pri tem. Se pravi, čujem. Tisti zdravnik, ki je tam, potem gleda tega človeka, kako ne umira. In človek, ki je naredil vse za to, da opravi samomor, kar naenkrat ne umre. Kaj pa pol? A bomo polšter vzeli ali kako? Pri nas evtanazija, torej aktivno ubijanje, ker je razlika, pomoč pri samomoru je, da nekdo sam naredi samomor in mu nekdo pomaga. Drugo pa je evtanazija, ko se človek za to ne odloči, ampak zaradi njegovega stanja in nezmožnosti, da izbere to možnost, se ga milostno usmrti. To so grozne besede, ne? Ampak evtanazija je nekaj drugega. Torej na Nizozemskem pri tistih, ki ne uspe samomor, jih aktivno evtanazirajo. Pri nas evtanazija ni dovoljena, tudi po tem zakonu ne. To se pravi, kaj se bo zgodilo s tistimi, ko bo ta samomor neuspešen in bo človek tam v agoniji ne umiral. Jaz mislim, da odpira toliko enih zoprnih in neprijetnih situacij, tako za paciente, za svojce, ki niti ne rabijo vedeti, da se karkoli z njihovim svojcem dogaja. Jaz kot zdravnik, če pacient ne želi, jaz ne smem nikogar obvestiti. Bi se lahko en dan zbuditi in babice ni več. Skratka, toliko enih grdih stvari odpira, žal. Zanimivo je v bistvu, kako je bila javnost močno zavedena, kar se tiče te teme, a ne? Ker se skozi poudarja neka humanost, pa da je treba človeku omogočiti pravico do odločanja o svojem življenju. Seveda to pravico že vsi imamo, a ne? Vsak na koncu koncev lahko dela sam sabo karkoli želi, a ne? Po drugi strani pa v praksi, a ne, ta zadeva ni taka, kot nam jo predstavljajo, a ne. V bistvu je to zelo neprijetna, lahko tudi grda zadeva. In zdaj trenutno ta zakon omejuje, naj bi omejeval, se pravi, pomoč pri prostovoljnem končanju življenja na neozdravljivo bolne in na tiste, ki imajo tudi druge trajne okvare zdravja. Zdaj, v tujini lahko že zdaj vidimo, da se potem ta zadeva zelo hitro razširja na se pravi, psihične bolnike, tudi na otroke. Ali bi se lahko že s tem zakonom to začelo dogajati tudi v Sloveniji? Ja, seveda. In so tudi na nek način pobudniki že nakazali, da se bo to zgodilo. Prvi osnutek tega zakona je predvideval, da bodo ljudje s psihičnimi oziroma duševnimi motnjami tudi zraven. In potem v tej verziji zakona je stavek, kjer piše, da človek z duševnimi motnjami ne more zaprositi za pomoč pri samomoru. Ja, ampak to je prva stvar, ki bo Ustavno sodišče, sploh če bo 9:0 skrajno levo Ustavno sodišče, to bo prva stvar, ki jo bojo ven vrgli, ker je to dejansko diskriminacija na podlagi duševnega zdravja. To se pravi, če nekdo, ki nima duševne bolezni, lahko zaprosi za samomor, nekdo, ki ima duševno bolezen, pa ne, to je res diskriminacija. Mislim, je mišljena dobro, ampak je diskriminacija in to se bo odpravilo takoj. Kako se bo pa druge stvari dodajalo? Je na enak način, kot se je zgodilo v drugih državah. Začelo se je z najbolj sprejemljivo obliko in potem se je počasi izrodilo. Sej, poglejte, mi smo tudi šli v referendum za proti oploditvi samskih žensk. Kje smo danes? Danes je pa to Ustavno sodišče odprlo vrata. 2-krat smo zavrnili družinski zakonik. Kje smo danes? To se pravi, skrajna levica vedno najde pot, da naredi tisto, kar hoče, mimo vseh zakonov, mimo vse ljudske volje. Tako da sigurno se bo ta zakon izrodil še bolj v to smer, kot jo predlagatelji predvidevajo. In če gledamo, da so predlagatelji skrajni levičarji, potem nimam enega dvoma, v katero smer bo ta stvar šla. Ravno pred nekaj dnevi je bil kongres te še bolj skrajno leve stranke, Mi socialisti. Kdo je bil tam zraven? Profesor Dušan Keber, ki je sicer zdravnik, menda je nekoč delal v zdravstvu, zdaj za nekaj desetletij menda ne.
In on je eden od ljudi, ki so pisali te zakone. Jaz mislim, da skrajni ljudje, da skrajneži ne smejo diktirati državne zakonodaje. Ljudje, ki so skrajneži, ne bodo v svojem kotu in ne dajo mir, da ne spreminjajo tega, kako naša družba doživlja sploh nekaj tako težkega oziroma temeljnega kot življenje ali smrt. Ja, ki si omenil gospoda oziroma doktor Dušana Kebra, ravno danes sem videla en izsek iz tedenskega safarija, kjer sta bila soočena Dušan Keber, pa ne poznam Maja Klerendič, tako. nevrologinja. In v bistvu ga je res, moram reči, sesula, no, gospoda Kebra, ker se mu vidi, da niti, mislim, ali dejansko ne ve, o čem govori, ali pa dejansko ne zna zagovarjati tega, kar je v bistvu sam pomagal tudi pisati, ne. Res moram reči, da so ga zelo dobro dobili na tej tematiki, pa meni je pa tudi ena kolegica izpostavila, no, ki študira medicino, da pač so se na faksu pogovarjali o tem zakonu, ne, in da v bistvu jim je bilo rečeno, da mi smo zelo hitro šli na tisti najbolj skrajni model, da ta zakon je zelo v bistvu podoben kanadskemu modelu, ne, ki je zelo, zelo, zelo liberalen, medtem ko druge države, ki imajo pač evtanazijo oziroma to pomoč pri prostovoljnem končanju življenja, so to uvajale postopoma. Pa že pri tistih državah vidimo veliko, veliko zlorab. Mi je rekla ta kolegica, no, da na Nizozemskem naj bi se dogajalo vsakič pred prazniki eksodus starejših ljudi v Italijo, se mi zdi, ker se na njih vrši tak pritisk strani, ne vem, svojcev družbe nasploh, da pač se odločijo za predčasen odhod, ne. Ja, in to je grozljivo. To me pripelje nazaj do te ideje v zakonu, da gre za prostovoljno odločitev. In tisti ljudje, ki rečejo, jaz želim odločati o sebi, moje telo, moja pravica. Ni tako, ne? Ker kako jaz vem kot zdravnik, da oseba, ki pride k meni, se je prostovoljno za to odločila? Kako vem, da se noče, oziroma da se hoče ubiti zaradi tega, ker doma pritiskajo na njih. Ja. Ali pa mogoče, ker doma ne pritiskajo na njih in ta oseba čuti lasten pritisk zato, ker ne vem, domači ali nimajo denarja, ali rabijo tisto njeno stanovanje ali njegovo. Ustvarja eno zelo grdo napetost v družinah in v samem človeku, ki bo pripeljal do psihičnih težav, psiholoških težav, absolutno. To se pravi, ali je odločitev tega človeka potem res samostojna. In če ne drugega, prinašajo v našo družbo sploh to možnost. In kar naenkrat starejši človek bo imel vsak dan možnost, a je danes čas, da se umaknem, a je zdaj čas, da se umaknem, a je zdaj čas, da se umaknem. In glede na to, kako so ti roki hitri, to se zgodi lahko v 3 tednih vse skupaj. Če ti zapadeš v neko epizodo depresije, ti v 3 tednih nisi niti ven iz tega. Ne? Ampak stvar se je lahko že vmes za tebe končala. Druga stvar, ki je tukaj zelo problematična, je, kako se zlorablja zdravstveni sistem za to, koliko resursov se uporablja za to, namesto da bi ti resursi šli recimo za paliativno oskrbo. Primer, ti rabiš torej zdravnika, neodvisnega zdravnika, potem psihiatra. Psihiatra ti mora zrihtati v 3 dneh. Če ti rabiš psihiatra, ga dobiš 3 do 6 mesecev ali pa še dlje, če ga pa rabiš za živeti toliko, če ga rabiš za umreti pa 3 dni. To se pravi, kar naenkrat resursi, ki jih nimamo, bomo porabili za to zadevo. In tukaj mora vse te stvari mora teči takoj. V zakonu piše nemudoma in tako dalje. Torej, prednost bo imelo nekaj, kar našo družbo deli, postavlja v neprijeten položaj in če ne drugega, nas zdesetka. Ker zakoni, ki jih predlaga Levica, niso za naše ljudi, niso za Slovence, niso za Slovenijo. So zakoni, ki tako ali drugače nam škodujejo. Ja. Jaz mislim, da je to en leitmotiv, ki ga vidimo v vseh zakonih te vlade. Vsak zakon nekomu Sloveniji nasploh, ampak vsaj eni skupini škoduje. Če komu pomaga, mogoče pomaga nekaterim prijateljem vladajočih ali pa nekaterim, ki jih vlada nekako
subvencionira, ampak veliki večini ljudi, pa vsi ti zakoni jemljen, tudi ta zakon je nič drugačen. Pripelje do tega, da so ljudje skregani, ne skregani, ampak prenaša se, smo rekli, ta razdor v družine, v samega človeka, v družbo kot tako, in to seveda ni nič dobrega, je pa žal za nekatere, kar je slabo za Slovenijo, je za nekatere očitno dobro. Ja, to si zelo dobro izpostavil, ker jaz že zdaj vidim pri družinah, ko prihaja do razdeljevanja premoženja, do dediščine, a ne, do denarja, kako hitro se sorodniki lahko vsi sprejo med sabo na smrt, a ne. Kar pomeni, da ne vem, če pač se nekomu obeta nek denar, nek zaslužek, mogoče res ne bo imel zadržkov, da potem, ne vem, svojega starega starša nekako prisili v predčasno končanje. Pa tudi to je treba vedeti, da Slovenci smo že tako ali tako kot narod zelo nagnjeni k samomorilnosti, ne. Veliko je neke depresije, se mi zdi, psihičnih težav, in se mi zdi, da s sprejemanjem takih zakonov potem nekako čisto spremenimo odnos do življenja pa do reševanja težav, ne. Ja, mi smo ranjen narod. Mi še vedno imamo na tisoče nepokopanih ljudi, po katerih hodimo. Mi kot narod nimamo in ne moramo imeti nekega zrelega odnosa do življenja in smrti, kaj šele do aktivnega končanja življenja, ko so ljudje med nami, ki so delali grozljive stvari proti drugim sodržavljanom, ne. Saj vemo zgodbe, to so se in v naših družinah in v naših skupnostih. Vse te stvari so zelo, zelo žive. In mislim, da kot narod vsaj še neke generacije ne bomo zreli, da se bomo lahko pogovarjali o nekaj tako občutljivega, kot je aktivno končanje življenja nekoga. Ker konec koncev države, kot so Nizozemska ali Kanada, so na civilizacijsko zelo visoki ravni. In tudi pri njih se je izjalovil. Saj imate pismo kanadskih zdravnikov, kako so proti. Imate etične komisije vseh nordijskih držav, ki v en glas govorijo, to je vse za zavrniti. Če te države, ki so toliko bolj zrele kot mi, vse to zavračajo, in mi bomo šli v nekaj, ko še sami nimamo razčiščenega svojega odnosa do življenja ali do smrti. Mislim, da to še enkrat odpira toliko enih velikih vprašanj, ki jih ne znamo kot narod odgovoriti. Ja, res je. Že prej sva se dotaknila tega, a ne, da ni urejena paliativa, po drugi strani pa, a ne, ponujamo namesto tega raje evtanazijo. Se pravi, mi imamo nedopustno dolge čakalne dobe v zdravstvu. Sistem se sesuva, ljudje umirajo na urgencah in brez nekega problema pa nam je takoj ponujen tak zakon, ne, ki ureja pomoč pri prostovoljnem končanju življenja. Zdaj, ne vem, ali gre za zmanjševanje stroškov, če se lahko tako direktno izrazim. Ja, oni so v razlago zakona začeli z ekonomskimi učinki tega. Jasno je, da razmišljajo tudi o tem. Tudi sam profesor Keber, ko je govoril o tem, je sam izpostavljal stvari, ki se nam zdijo grozljivi, in on jih izpostavlja, ali so se jim zarekle, saj oni že v letih, jaz ne vem, če to vse zavestno govori, kar govori, ampak zareklo se mu je kar nekaj stvari, ki bi človeka pustili z odprtim ustom. Jaz bi samo njega predvajal vsem, ki so za, in bojo avtomatsko proti, ker če je to, kar prihaja, imamo velik problem, ki bo postal še večji. Jaz tudi zadnje dni, ko pregledujem medije, opažam, da v bistvu mediji dajejo več prostora tistim zdravnikom, ki so za ta zakon, ne, ki zagovarjajo to pomoč pri prostovoljnem končanju življenja. Zasledila sem tudi nek članek, da naj bi bili tisti zdravniki, ki so za, znotraj stroke nekako, kako bi rekla, mogoče diskriminirani, kakor da se ne upajo izpostavljati, a ne. Čeprav od drugih sem pa slišala, od te kolegice, ki študira medicino, pa da se ravno tisti zdravniki, ki so pa proti znotraj sistema, včasih ne upajo preveč izpostavljati. Kakšno je zdaj realno stanje? Dejstvo je,
da je skrajna levica izjemno uspešna s svojimi marketinškimi akcijami. In zelo uspešno utiša mnenja, ki so drugačno od njihova. Saj Twitter ali pa X račun od zdravnikov proti zakonu je bil suspendiran. Ja, to sem videla. Ker suspendiran par dni pred referendumom zato, da se jih utiša. Mi smo na desni vajeni, da se nam to dogaja. Nekaj zdravnikov, ki je zdaj prišlo v to zgodbo, vidijo, kako je, ko si na drugi strani, na ne golobovi strani ali pa na ne levi strani. To se pa reši samo tako, da postajamo desno od skrajne levice bolj močni, da imamo svoje kanale, da ne čakamo, ali bomo objavljeni na RTV Slovenija ali pa na Pop TV, ker oni imajo svoje interese. In očitno niso naši. Glih včeraj, ki je bilo predčasno glasovanje, so najprej enega vprašali in so rekli, to je pa Golob, ki je šel volit za zakon. In to je on, ki je šel volit za zakon. In potem dve zgodbi, in si vzamete vsak, 20 sekund za pove. Potem so enega gospoda vprašali, a ste vi zdaj proti? Ja, jaz sem proti, ker... In so ga že skenslali. Ampak so pa povedali, da je bil pa en proti. No, in na tak mehek način mi vidimo, kako mediji nas prepričujejo. In tudi na način, kako oni predstavljajo tematiko, kako da so ljudje za... In kar nekaj ljudi je za. Sigurno noben od njih ni prebral zakona. To, da smo vsi zdravniki proti, to je dejstvo. Če je kdo za in je tiho, je zato, ker ga je sram. In je prav, da ga je sram. Ker zdravniška zaprisega jasno pove, da mi ne ubijamo ljudi. In to je stvar, ki je 2500 let stara. In je zdaj profesor Keber v tem podcastu tudi rekel, da je nova etika, da je zdaj etika se ne spreminja. Etika, če je 2500 let ali pa 2490 let ista, zadnjih 10 let se bo pa spreminjala, lepo te prosim. Etika ima svoje stebre zato, da se jih držimo, zato ker imajo smisel. In če nekdo misli, da zdaj pa rabimo novo etiko, je toliko zašel stran od tega stebra, da on rabi novo etiko, zato da se bo on spet počutil, kot da je normalen. Ne, Dušan Keber ni normalen, on je skrajni levičar in razmišlja v tej skrajni svoji skrajni levici in v redu, naj bo tam. Sam naj pusti pri miru ljudi. Naj bojo skrajneži tam, kamor spadajo in naj pustijo prostor normalnim ljudem. Zakaj? Zato, ker s svojimi idejami zastrupljajo prostor. Sem po Sloveniji veliko teh okroglih miz poslušal in bil zraven in starejši ljudje so zaskrbljeni. So zaskrbljeni zaradi tega, ker zdaj kar naenkrat se oni bodo morali spraševati, ali bi tudi jaz moral svoje življenje končati. To je neko izpraševanje, ki je popolnoma nepotrebno. Ker zdaj aktivno mora cela družba našim starejšim zagotavljati, ne, vas imamo radi, ste del nas. Tudi, če imate neozdravljivo bolezen. Arterijska hipertenzija je tudi neozdravljiva bolezen. In če jaz hudo trpim zaradi arterijske hipertenzije, po definiciji zakona načeloma jaz lahko dobim pomoč pri samomoru. Skratka, je treba našim starejšim pomagati, da se počutijo del nas. In to je samo krepitev naših skupnosti. In to je nekaj, kar je levica vedno sovražila. Predvsem skrajna levica ali pa takrat komunizem. Vse skupnosti, ki so držali ljudi skupaj, so bile ovira za to, da je sistem nadvladal ljudi. To se pravi, zakaj je komunistična partija sovražila cerkev? Sovražila je družine in potem kar naenkrat vere so praktično ali prepovedane ali grdo zatirane. Kaj se dogaja z družinami? Zdaj je moderno biti mati ali pa oče psu ali pa mački. To se pravi, ni več kul imeti otroke, ni več kul se poročati. To se pravi, vse, kar nas združuje, skozi svoj marketing kažejo, da zdaj pa ni več kul. In kaj hoče pač neka skrajna levica? Samega osamljenega človeka, razklanega, kar s tem zakonom bo malo bolj razklan. In potem, če še en kup mladih se sprašuje, katerega spola so, kaj češ biti bolj razklan, kot to, da ne veš niti katerega spola si. Tak človek je pripravljen, da pride sistem, pa da ga pohopsa, da ga vodi. Tak človek je vodljiv.
In to je cilj vseh teh skrajno levih, rušenje našega reda, zato da vzpostavijo svojega. Se tudi Miha Kordiš je povedal, ne, da oni bojo vzeli, če jim ne damo drobtin, si bojo vzeli celo štruco. A ne? Oni to govorijo, nič ne skrivajo, da poskušajo našo družbo toliko spremeniti. In ta zakon je samo del tega, da naredi človeka praznega, zato da ga naredijo oni, spremenijo v en del mase, kot so že tolikokrat poskušali. Ja, zelo dobro povedano, se povsem strinjam. Jaz sem tudi zadnjič slišala od gospoda Pleterskega, da je rekel ravno to, ne, da je Hipokratova zaprisega pač že zelo stara, ne, in da to bo treba zdaj malo spremeniti, prilagoditi trenutnim časom, in človek, ki izusti take besede, ki bi zdaj spreminjal neke elementarne zadeve, ne, potem tak človek oziroma taka skupina ljudi več kot očitno si želi samo nadzora, ne, kot si povedal, konec koncev pa verjetno se jim gre tudi za denar, ne. Ker saj so jasno povedali tudi v predlogu tega zakona, da jim gre za denar, da jim niso v interesu človeška življenja. Tako da jaz bom definitivno proti, midva oba sva definitivno proti. Na referendumu seveda pozivam, da ste tudi vi, glede na vse, kar sva do sedaj slišala. Zdaj pa bi se mogoče premaknila še oziroma malo na splošno pogledala situacijo v zdravstvu. In me zanima, kako se pravi, trenutna vlada, ne, se je spravila nad koncesionarje in zasebnike, to so zdaj državni sovražniki, striktno ločila javno zdravstvo od zasebnega in zdaj imamo mi, državljani, super delujoče zdravstvo. Če sem lahko malo sarkastična, kako pa vi to občutite v praksi? Težko je pod to vlado. Ampak ni težko samo nam zdravnikom. Težko je vsem, ki nekaj ustvarjajo. Vsem, ki hočejo to našo državo peljati naprej. Ravno danes sem govoril z enim gospodom, ki ima svoj majhno podjetje, storitveno, in je rekel, prišel do mene in je bil sebe, jaz se tega ne grem več. Meni so šli davki v 2 letih za 60% gor. In jaz, kar prodajam, ne morem že za 60% zvišati cene in imam toliko pa toliko zaposlenih, ne vem, kaj bo naredil. Zdaj še božičnica. In je razmišljal, da bo svoje zaprl. Ja. Je rekel, da za sebe nekako ima, zdaj je rekel, da bo stvar zaprl. In koliko je takih ljudi? Skratka, ne gre samo za zdravnike, ne? Gre za vse ljudi, ki jih Golob ne more kontrolirati. In to je en leitmotiv te vlade. Kogar ne morejo kontrolirati, tistega bodo zatirali, dokler ga ne bodo lahko kontrolirali. In kdo je še svoboden? Ja, zasebne šole, zasebni vrtci, zasebni zdravniki, zasebniki in gospodarstveniki, kmetje. Vsi ti ljudje so pod udarom te vlade. To se pravi, vsakdo, ki lahko nekaj sam odloča, ki lahko sam nekaj kupi, ne da bi država imela prst vmes in njihovi dvorni dobavitelji, torej kdorkoli ima še kaj svobode v tej državi, mu je treba odvzeti. Ga je treba razglasiti za državnega sovražnika, mu je treba davke nabiti do maksimuma, da bo samo imel za sebe pa životaril in vse ostalo bo dal v davke in z davki bo pa upravljala vlada in seveda nagrajevala svoje ljudi in kupovala, podkupovala in delala take biznese, ki mislim, da bi moralo biti kar precej ljudi v zaporu zaradi njih. Je pa težko na nivoju dela. Ne? Ker če koncesionar ne bo imel dovolj zaslužka, bo rekel, pa se pa jaz tega ne grem. In bo stvar zaprl. In bo šel stran. To se dogaja, ne vem, z maksilofacialnimi kirurgi, ortodonti in kupenih ljudi. Grejo stran od sistema. In zdaj maksilofacialna klinika, torej stomatološka klinika, maksilofacialna kirurgija, ni to, kar je nekoč bila. In včasih smo imeli svetovno maksilofacialno kirurgijo, da so se hodili iz Bližnjega vzhoda zdraviti. Mi imamo en kupenih briljantnih zdravnikov in timov, in če se tem ljudem ne omogočajo, da od svojega dela živijo in da živijo dobro, ker mi nimamo nič proti, da ima Dončić 50 milijonov. Mislim, res, jaz nimam nič proti, če jih je zaslužil. Ampak kar naenkrat, ko ima nekdo malo višjo plačo, tisti, ki so zavistni na levi, so takoj, ne? Ker
To je enkrat Lukšič rekel. Kdor dobi več, mora tudi več plačati. Ampak tukaj se pa Lukšič moti. Ne? Človek ne dobi denarja, človek ga zasluži. Točno Ne? tako, In če jaz svoj denar zaslužim, zakaj bi mogel toliko več plačati? Skratka, ta ideja je osnova, kaj vse narobe. Ne? Kar naenkrat se ne splača delati. Kar naenkrat se ne splača delati ne v javnem sektorju, ne v gospodarstvu. In kaj se dogaja? Gre ljudje na Hrvaško, gre ljudje v Avstrijo, podjetje na Hrvaško. Ali pa preprosto zapirajo. In mi se kot država zmanjšujemo. Mi postajamo reveži. V lastni državi gledamo, kako so nas Poljaki prehiteli, kako nas Čehi prehiteli, Slovaki nas prehitevajo. Slovaki gradijo tukaj v Ljubljani največjo stanovanjsko sosesko blok. Slovaki. 10 let nazaj bi mi rekli, mi bomo na Slovaškem kaj zgradili. Ali pa Hrvati, koliko naših podjetij. Jaz sem slišal nekaj časa nazaj, kako je naša prehrambna veriga kritično odvisna od hrvaških podjetij in naših kmetij. Skratka, mi kot država smo šibkejši postali. Šibki smo danes. In to zaradi tega, ker vlada sprejema zakone proti lastnim ljudem, namesto da bi vse lastne ljudi, leve in desne, probala dvigati, da bomo mi kot država na boljšem. Oni samo tisto, kar je znotraj države, niti evra več ne bomo naredili, samo razdelili med svojimi prijatelji, vzeli tistim, ki jih ne morejo kontrolirati. In to je ta stvar, ki jo čutimo sicer zdravniki, ampak ne samo zdravniki, mislim, da je stvar, ki jo čuti vsak priden pa delaven Slovenc. Ja, definitivno mi kot država nismo konkurenčni, zaostajamo za vsemi ostalimi državami, ki so nekako postkomunistične, s katerimi smo skupaj vstopili v EU, pa smo jih takrat še prehitevali, danes ali smo tam, ali nas dohitevajo, ali pa celo že prehitevajo. Konec koncev Hrvaška nas je že skoraj dohitela, ki je zadnja vstopila v EU, zdaj bi pa Hrvaška rada celo prevzela našo ljubljansko borzo. Tako da res v zelo čudnih časih se nahajamo, pa vendarle mene še malo zanima, kaj pa je zdaj s to stavko zdravnikov. Zdaj se mi zdi, skoraj 2 leti je vlada ignorirala vaše zahteve, stavko celo prepovedala. In pa v bistvu se že dolgo nič ne sliši o tem, a se je kaj premaknilo, ali je tako, kot je bilo, je slabše. Mi še vedno stavkamo. Aha, okej. Stavka še vedno traja in bo skoraj 2 leti zale stavka. Ampak stavka se ne pozna. Zaradi tega preprostega dejstva, da mi smo nehali pritiskati. Ker deluje tako, mi pritisnemo in vlada ali malo pritisne ali malo popusti. In potem pride do nekega dogovora. Ampak mi smo pritisnili, vlada pa ni se bila pripravljena pogovarjati. In ko je prišlo do točke, ko bi naše pritiskanje imelo posledice na zdravju ljudi, smo mi rekli, zdaj pa ne, zdaj pa dosti. In smo mi šli nazaj na te slabe pogoje in Golob se gre totalno vojno z nami, to je sam povedal, ali pa njegov minister, tako da on je v vojni z nami, tako da on nam zavestno škoduje. To se pravi, naš položaj je vse slabši. Ampak zaradi naših pacientov smo rekli, zdaj se pa tega ne gremo. Vlada je bila pripravljena tvegati zdravje ljudi, torej slabšanje zdravja ljudi, zato da oni se ne premaknejo. Tako da smo mi popustili. Tako da na nek način jaz sem ponosen na to, da smo mi popustili, ker to pomeni, da nam mar za bolnike, Golobu pa vidiš, da je čisto vseeno. Ja, res je. Zdaj, kaj pa napovedana je bila tudi neka reforma zdravstvene zavarovalnice Slovenije, do tega seveda ni prišlo, ne. A je mogoče zaradi tega, ne vem, so tukaj vpleteni kakšni finančni interesi, da se to ne želi spremeniti na ta način, da bi to delovalo? Ker kakor sem jaz gledala, v bistvu je tudi problem, da pri čakalnih vrstah, ne, da ZZZS določi pač koliko posegov mora biti opravljenih, toliko se jih plača, več od tega pa pač ne. To je ogromna tema, pa nam je bo uspelo na kratko povedati, ampak vse reforme, ki se jih je ta vlada lotila, niso niti R od reform in vse so bile v napačno smer. In to vlado so opozarjali, pa ne samo opozicija, ampak strokovnjaki, celo levi ekonomisti ali pa
davčni svetovalci oziroma strokovnjaki, kmeti, vsi, ki so bili kakorkoli upleteni v te zakonodaje, so jih prosili, naj se tega ne lotijo. Kaj pa vlada naredila, ne bi pa vseeno šli v to. To se pravi v zavestno škodo ljudem. Isto je z zdravstvenimi zakoni, ga ni zdravstvenega zakona v tej konstelaciji vlade, da bi bil z namenom izboljšati kaj za ljudi. Ne, samo je bilo zmanjšati svobodo zdravnikov in povečati moč države, oziroma kaj oni zahtevajo. In tukaj je pa stvar zavarovalnic. Včasih smo lahko izbirali. Za osnovno zavarovanje smo imeli ZZZS samo, ampak za dopolnilno, to se pravi za določene ekstra stvari, smo imeli izbiro. In potem te zavarovalnice so se teple med seboj, da bi dobili čim več ljudi, ker več ljudi pomeni več denarja in tudi nekaj dobička, kar je logično. Ne? Vsako podjetje želi imeti čim več kupcev, zato da imajo tudi dobiček. In so se potem trudili, kdo bo ponudil boljše storitve. Logično. Kaj se pa zdaj zgodilo? Mi smo te izbire ukinili, izbire ni več in zdaj je samo ZZZS. Ne moreš da gram. Zdaj, koliko se ZZZS trudi za to, da bo izboljšal kvaliteto storitev, če itak ne moreš da gram. To se pravi, kvaliteta se ni izboljšala in zato tudi nima zakaj izboljšati, ker se ne bo. ZZZS nima teh kapacitet in tudi te želje ne. Kar se je zgodilo, je, da se je denar centraliziral. Prej ta denar šel še drugim zavarovalnicam, tudi nekaj delničarjem, imeli so dobiček, to se pravi, poslovalo je zdravo, plačevali so davke, zdaj pa delamo minus. Zakaj pa delamo minus? Kdo so dvorni dobavitelji, ki računajo 3-krat, 4-krat, 5-krat medicinski material? Zakaj koncesionar kupuje stvari 3-krat cenejš kot pa UKC Ljubljana? To je profesor Noč pa še en zdravnik sta oba razkrila glede žilnih opornic. Enormne razlike, ko to plača država, ker to je od vseh denar in potem so tukaj biznisi, kot pa če bi to koncesionar ali pa nekdo drug naredil. Skratka, zavarovalnica kot taka je zdaj samo ena, namesto da bi jih bilo več, zaradi tega, ker je lažje enega podkupiti kot pa 10. Mislim, to je zelo grdo rečeno, ampak jaz mislim, da je tako. V drugih, bolj civiliziranih državah imate več zavarovalnic. To se pravi, če vam ZZZS reče, vi boste prišli na vrsto čez 6 let, ja, ampak boste imeli pa ZZZS-B, ki bo pa rekel, ja, jaz vam pa ponujam čez 4 mesece. Aha, bom šel tja, moj denar bo šel tja. In ta zavarovalnica bo stvari prej zrihtala, ali pa bo bolj zrihtala, ali pa bo mogoče malo dražje in bo za to stvari prej zrihtala. Skratka, se ustvari konkurenca, kdo bo za paciente boljše poskrbel. Trenutno nihče v sistemu zavarovalništva se ne trudi, da bi boljše poskrbel za pacienta. In mislim, da je to nevarno, zaradi tega, ker mi moramo vsi v sistemu imeti motivacijo, da skrbimo za pacienta. Etični pogon je premalo. To, da jaz želim za pacienta nekaj dobrega narediti in vsakič, ko hočem nekaj dobrega narediti, se moram skregati z enim drugim, pa mi ne sprejmejo napotnice ali pa ga upišejo čez 3 leta in do takrat bo že mrtev. Tako en kupenih problemov, ki meni otežujejo, da bi vse boljšo storitev ponudil pacientu. Moramo spremeniti sistem v to. En navaden primer, avtomobili. Imamo več zavarovalnic, vsak se zavaruje, kjer hoče, dobi tisto boljšo ponudbo in ko nekdo ima karambol, jaz nisem nobenega videl, ki bi čakal 3 leta na popravilo avtomobila. Če pri avtomobilih deluje, zakaj ne bi pri ljudeh? Za začetek, če bi to naredili, razbili monopol ZZZS, bi, ne vem, če pol problema, ampak velik del težav slovenskega zdravstva zagotovo rešil. Se pravi, bi se, če tako čisto laično povem, morali bolj približati tržnemu gospodarstvu, pač da bi zdravstvo boljše delovalo. Jaz mislim, da absolutno. Slovenija je tako daleč od tržnega gospodarstva v vseh panogah, da v vsakem primeru bi potrebovali več tržnega gospodarstva v vseh panogah. Zakaj država lastnica hotelov, recimo? To je nekaj nepojemljivega za nekoga, ki je odraščal na zahodu. Jaz sem odraščal v Argentini in ko sem v Slovenijo prišel, kar naenkrat vse je bilo ali državno, ali je šlo tako ali drugače skozi državne roke, oziroma skozi nek del državne ekonomije.
To seveda pripelje do tega, da niso dobri rezultati, razen tu pa tam kakšnega podjetja. Predvsem pa jaz kot krščanski demokrat verjamem, da se ljudje razvijamo skozi razvoj naših talentov. To se pravi, skozi odločanje postajam jaz močnejši, pa bolj moder in tako dalje. Če pa o vsem odloča država, če o vsem odloča nek ZZZS ali pa nek minister in nobene odločitve ne prepuščajo meni, potem jaz nimam niti priložnosti, da bi se kot državljan razvijal. Jaz verjamem, da je treba čim več odločitev prepustiti človeku. In to je pri recimo davkih, tako da čim nižji davki, tako da čim več denarja ostane meni, s čim manj mojega denarja upravlja država in jaz se odločam, kam bo moj denar šel, s tem bom postal bolj zrel državljan in bom sprejemal boljše odločitve, ne da bi rabil natančnih navodil strani države za vsako figo. Torej, manj socializma in več prostega trga, če se lahko tako izraziva. Manj socializma, sigurno. Več prostega trga bi Sloveniji tudi prav prišlo. Najlepša hvala za tale pogovor, gospod Potočnik, in pa hvala tudi vam, gledalcem, ker ste bili spet z nami, ker ste nas poslušali, in pa seveda še enkrat pozivam tisti, ki še niste glasovali, pejte v nedeljo na referendum, obkrožite proti, dajmo v bistvu našim starejšim sporočiti, da niso breme, da jih želimo imeti ob sebi, izberimo življenje in pa seveda ne smemo pustiti, da nam določena skupina ljudi na tak način razgradi družbo. Hvala in pa se vidimo naslednjič.